Lep dober večer. Vesna Milek, novinarka, publicistka, pisateljica, televizijska voditeljica. Dober večer in hvala, ker ste si vzeli čas za ta pogovor. Hvala tudi vam, da ste me povabili in razbili mojo blokado, da sploh nastopam takole na Zoomu, ker imam še vedno odpor, ne? In tako kot je rekel filozof Giorgio Agamben, vsi, ki vodijo ali pa karkoli počnejo po Zoomu, so kolaboratorji, mislim, kolaborirajo z, ne, mogoče se je malo nerodno izrazil, ampak sem se vdala, ker je to naša edina možnost za takšno srečanje. Hvala. A ste kdaj pomislili, da bi se v bistvu Zoom dal pravzaprav izkoristiti tudi za, ne vem, recimo pogovore, ki so sicer nam novinarjem praktično nedosegljivi, ne? Pri sredstvih, recimo, ki jih imamo pri nas, torej za neka potovanja in take stvari, ne? Sem v bistvu začela sama pri sebi razmišljati, da pa v bistvu preko Zooma se tudi da narediti nekatere stvari, ne? Zdaj, časopisno, verjetno sploh, kaj pa televizijsko delo, glede na to, da imate izkušnje z torej z eno in drugo vrsto od novinarstva. No, moje televizijske izkušnje so res minorne, ne, v primerjavi z vašimi, Ksenija. In tudi pri televiziji občudujem ljudi, ne, kako sproščeno se pogovarjajo pravzaprav z nekim hologramom, sliko, ne. Jaz sem še vedno analogen človek, verjetno ni več prostora za takšne v tem svetu, ampak nekako se mi zdi, da ta energija, ne, ki se zgodi, ko se srečata dva človeka v prostoru, je drugačna, kot če se gledata po kameri. Čeprav se mi zdaj že zdi, da ste stopili tudi v mojo malo sobico in jaz v vašo, vidim, da imate kar lepo zbirko knjig, to mi je všeč. Taka stanovanja so mi najbolj všeč, so knjige. No, tako, je neosvetljena, da se ne vidi vsak prahec. Torej, jaz bi rekla, da čutim, Vesna, čutim jaz to vašo energijo, tako da upam, da ta Zoom zdaj fajn speljeva. Ne? Dobro, ampak moje prvo vprašanje, ne, glede na to vašo energijo, glede na to, da ste zelo ustvarjalna, intelektualno zahtevna, nenehno iščoča oseba, tudi, se mi zdi, da se izpostavlja tem zunanjim in notranjim impulzom, recimo tudi človeške svobode. Kako vi čisto osebno doživljate vse te omejitve, ki nam jih je zdaj postavila na pot, torej ta naša sedanja situacija, pandemija in vsi ukrepi, ki prihajajo z njo? Joj, zakaj ste postavili to vprašanje kar na začetku, ker lahko začnem govoriti ure in ure, ampak se bom omejila na literaturo, ne boste me zapeljali v konkretno politiko, ker o tem že vsi preveč govorimo oziroma tipkamo, ne, ker smo vsi konstantno pred računalniki. Ne. Ne govorimo več ob kavi ali ob kozarcu rdečega vina v kavarni, v gostilni in tako naprej. Skratka, mene bolj plaši globalno, kaj se je s tem zgodilo in mislim, kaj se nam pravzaprav dogaja in že od marca naprej si drznem postaviti to vprašanje, ker sem ga postavljala tudi resnim filozofom, antropologom in so vsi dejali isto, da ni čudno, da se nam zdi, da se nekaj igra z nami, ker če se šteješ par dejstev, kot je recimo to, da je 6 od 10 najbogatejših ljudi tistih, ki trgujejo z našimi podatki. Če prebereš vse te romane od Welbecka, Možnost otoka, kjer Danieli sedijo tako kot zdaj midve in je to njihova edina komunikacija, ne, desetletja z živim človekom, ki se po zaslonu stara, ne diši, ne, ne kašlja oziroma kašlja še slišim, ampak ga ne čuti in tako pač preživi svoje življenje, ne, Daniel številka, ne vem, 137. Če pogledamo Huxleyev Krasni novi svet, ki ga kar naprej citiram in sem ga zadnjič še enkrat šla brati in ga nisem mogla dokončati, ker je tako srhljivo vse podobno. Svet, kjer so kaste, recimo, da v to kasto teh srečnih, lepih in mladih še vedno spadava tudi medve in to je ta kasta, ki je na nek način najbolj v narekovajih privilegirana in jo trpajo z drogo sreče, somo, ponujene so jim vse vrste užitki od teh pač iz hedonističnih telesnih užitkov do seksa, vendar brez čustev, brez pretiranega navezovanja, ne, brez bolečine, ne, nenehno, samo ta diktatura sreče, potem so pa brezimni ljudje, za katere pa, ne, to je pa ta kasta, suženska kasta pravzaprav. Skratka, meni se zdi, da smo zdaj tukaj, no.
Nažalost, no. Ja, ampak rekli ste, da v politiki ne boste govorili, tako da... Ja, ne, mislim, s tem se očitno ukvarjajo ljudje, ki ne volijo. Jaz ne pravim, da je nekdo namerno naredil, ampak nekomu ta situacija tako čudno koristi globalno po svetu, da me je mogoče malo strah, ne. Ampak takoj, ko rečeš, da te je strah tega, če vse malo razmišljaš ali pa če sam bereš ali pa gledaš filme, se Štefančič je že zdavne rekel, vse se vedno najprej zgodi v filmih, ne. Dobro, vse smo že gledali v filmih, od Matrice do Dekline zgodbe. Ampak dobro, bom ustrajala pri tem vprašanju, ne, ja. Pa res ni mišljeno politično. Ne. Kako, ne vem, torej še enkrat, ta iščoča, svobodna, Vesna Milek doživlja zdaj to, da sedi doma, ne vem, pred svojo knjižno polico in se predstavljam bistveno malo manj premika, ne samo po Sloveniji, tudi po svetu, ker ste pač navajeni hoditi, ne vem, na festivale, na dopust, na, ne vem, potovanja kar tako, ali je to Trst, ali je to Pariz, ali je kaj drugega. To biti doma, biti v bistvu priklenjen na ta stol, kjer, ne vem, pišemo, delamo, pa potem dobro do pisarne, v službo, to pa je pravzaprav vse, kar imamo. Kako to prenašate samo pri sebi? Ja, tesnobno. Tesnoba je v bistvu. Takoj, ko si omejen, ne, pač se pridruži temu čustvu tesnoba, seveda. Jaz nisem toliko potovala, kot bi si kdo mislil, sem pa res iz vsakega potovanja nekaj napisala, vsaj kakšno vinjeto, impresijo, malo kolumnico in potem se pač zdi, da potujem. Ne. Žal ne in tudi ta moja karantena ni tako samotna, imam tukaj bitje in sem hkrati učiteljica, kuharica, perica, vmes delam intervjuje, kakšnega celo po Zoomu, ne. Tako da se mi zdi, da še nikoli nisem se tako izčrpavala in tako delala in da še nikoli ni bilo tako malo časa, zame govorim, ne. Mi smo pač novinari, da bi lahko počasi se spet vrgla na katero od teh knjig, ne. Berem jih samo še zaradi tega, ker delam intervju. Ne? Pravzaprav je tudi v to karanteno vstopila ta histerija, ne? Hiperprodukcije. Zato pravim, da smo v možnosti otoka Mišela Welbecka. No, jaz se tudi skozi sprašujem, ko se pogovarjam z ljudmi ali pa berem, kaj pišejo, kje je ves tisti čas, o katerem govorijo? Ker je pač vse zaprto, naj bi to ustvarilo nek nov dodaten čas in potem ljudje razglabljajo o tem, kako bi se ta čas še dalo uporabiti in tako naprej. Meni je zelo žal, ker v bistvu vsem tem obdobju, tem minulem letu tega nisem naredila in se sprašujem, če morda delam kaj narobe. Zdaj vidim, da je pri vas ta problem tudi navzoč v bistvu, ne? Ja, ampak so pa ljudje, recimo Roman Uranjek, citiram ga zato, ker je to rekel tudi v intervjuju za sobotno prilogo, ni pa še nikoli bolj užival kot zdaj. Snuje nove razstave kot Sokustos, bere, ima pokosilo, ima siesto v svojem čudovitem stanovanju, ki je tudi kot galerija. Tam sem bila ravno tik pred ponovno zaporo, ne, tako da sem res zavidala ta hedonistično, intelektualno, kreativni način življenja, ne? In potem si privošči kakšen tak Zoom, ne? Se tudi dobi, ne, na sprehodu, spijajo kavico, ne, nadaljavi, tako da jaz nimam tega več, jaz sem hitim, ne, mislim, mogoče sem vas razočarala, ampak hkrati sem pa nikoli nisem bila pa tako hvaležna mojemu delu, ne, tudi ta pogovor zdaj z vami, to, da sem že danes naredila dva intervjuja, ne, enega takole, drugega kar konkretno spet na distanci z masko na sprehodu, bilo je zelo mraz, ampak na tak način svet vseeno prihaja vame, ne. Je pa res, da mi manjka ravno tega časa, za katerega pravijo, da tega karantena obljubila, ne. Tega. Zate. Vesna, v nedavnem članku za sobotno prilogo ste pisali torej o tako imenovanih 20-ih letih, o tem obdobju sprememb, rasti, vse skupaj seveda kot posledica strašanske krize, torej velike vojne, španske gripe, gospodarske krize. Ne. Ena od pomembnih posledic je bila ta vse splošno zahtevana svoboda na vseh področjih človeškega delovanja. To ste tako lepo povedali, da mi je kar zmrazilo. Svoboda, ja. Svoboda, ne. Vidite veliko vzporednic med recimo 20 leti prejšnjega stoletja in današnjim časom? Jaz bi si jih želela videti, ne.
za določen del. Ne, se niso bila 20-ta samo nora 20-ta, ne, tako kot v Parizu ali pa rjoveča 20-ta, tako kot v ZDA, ne, doba džeza, harlemska renesansa, emancipacija žensk, volilna pravica, ne, sufražetke, mislim, ženske, ki so skrajšale svoja krila, odvrgle steznike, da so lahko plesale Charleston, konec koncev vozile avtomobile, podobno v Parizu, ne, Coco Chanel je zaslutila, da ženska ne bo mogla v steznikih in dolgih viktorijanskih oblekah več, ne, streč temu času, ki se je spreminjal, ne, na drugačen način, je ravno tako so te lahkotne oblike, ta androgini, deški videz, kratke, mislim, meni že zaradi te ikonografije, ne, so mi 20-ta nekako blizu, ampak se mi pa res zdi, popravite me, če se motim, ker nisem zgodovinarka, ampak od vseh let prejšnjega stoletja, celo bolj od 60-ih, se mi zdi, da so bila 20-ta najbolj nora, najbolj avantgardna in hkrati je bila najbolj kompleksna in težka prva svetovna vojna. Potem je sledila španska gripa, ki je po enih ocenah 50 milijonov ljudi, po drugih ocenah 100 milijonov žrtev zahtevala. Ampak kljub temu leto 20 prinaša popolni preporod, noben pisatelj ni pisal o španski gripi, o vojni samo malo z distanco, ne, pa še to, Hemingway je sam priznal, da ni bil na soški fronti, ne, ampak vse ni važno, se je pa znal dobro vživljati, empatija je ena od lastnosti pisateljev. In se mi zdi novi tokovi, surrealizem, vsi ti ljudje, o katerih beremo, vsaj jaz, ne, meni je ta izgubljena generacija v Parizu zelo blizu, ne, pa Gertrude Stein, pa Silvija Beach, ki je takrat se odločila, da bo izdala Joyceovega Ulyssesa in če ga ne bi, mogoče pač ne bi se sploh zgodil ta prelom, ne, mogoče nihče ne bi vedel, mogoče bi ta knjiga obveljala za opolsko, ne, in jo ne bi nihče izdal še dolgo časa. Skratka, čudno se mi zdi, zdaj nisem odgovorila na vaše vprašanje, čudno se mi zdi, da so po takih kataklizmah človeških, ne, da je človeška sila v nas zahtevala svojo svobodo nazaj, ne, dekadenco, norost, doba črnega džeza, Josephine Baker recimo v Parizu, da je bilo to tako brbotajoče desetletje, ne, ki so mu pa sledila seveda 30-ta. Zdaj v tem smislu, ne, očitno zgodovina se ponavlja ciklično, ne, in ne vem, kje smo zdaj. Zdaj je resno skrbeti. Ali smo res v letu 21, jaz ne vem, vi mi povejte, vi bolj obvladate te stvari. Ne vem. Zdaj smo morali še počakati, ne. Mislim, to sem ravno prej hotela reči, vprašanje, kako so se ti ljudje sami, ki so tako polno živeli v 20-ih letih, kako so v bistvu razumeli same sebe, kako so interpretirali vse te stvari, ki so se jim dogajale, ne. Verjetno vendarle potrebno neko stoletje ali pa vsaj recimo pol stoletja, da človek v bistvu ovrednoti vse to, kar se mu dogaja. Ampak v tem članku, o katerem smo prej govorili, torej uporabili tudi ta znameniti stavek Coco Chanel, ne, ko je govorila o modi, ampak ta stavek se da aplicirati še na marsikaj drugega. Ne. To je nekaj, kar je v zraku, da je veter, ki piha na nek nov način, da ga začutiš, ko prihaja. Ne. A vi čutite zdaj, da je neko posebno obdobje, dobro, mimo COVID-a, da se dogajajo neke nove stvari na področju literature, filma, da je nekaj drugače, ali vse skupaj prežema samo, ne vem, ta COVID literatura, recimo, tu se že veliko ustvarja, ne. Vem, da nazadnje, ko sem govorila z Veliborjem Čoličem, ko je bil v Ljubljani, ravno v tistem obdobju vmes med obema epidemijama, med obema valovama, je rekel, da on pričakuje, da bojo zdaj vsi pisali o COVID-u na tisoč in en način. Ampak verjamem, kaj vi zaznavate, no? Kaj vam ta veter prinaša, tako ta, recimo, ljubljanski veter, ki morda... Ljubljanski veter. Ni čisto enak kot kakšen drug je, ne vem, v Trstu ali pa Parizu je tukaj, ne? Ja, malo nam manjka morje, ne, recimo. Ali pa celo, ne? V Trstu imajo odprte kavarne, ne? Samo kako kaj nam prinaša? Gotovo je to, da smo se mi obrnili vase, da smo prisiljeni se obrniti vase in prevrednotimo to, kar nam je bilo prej samoumevno, ne, druženja, dotik, da prevrednotimo tudi to, kar se nam v resnici dogaja, tudi to, kar se tiče novih tehnologij, ne, prav v vašem intervjuju je Boštjan Videmšek
dejal, da pač so prav te nove informacijske tehnologije spremenile naš poklic, ne? Oziroma kako družba sprejema naš poklic. Jaz ne vem, mogoče pa nas čez nekaj let, mogoče ne bomo več potrebni, mogoče ne bomo v interesu nikogar več. Ljudje bodo dobivali somo, drugo sreče, ne? Oziroma drugo eskapizma, ne? Od iz vsega, kar prihaja iz teh čudovitih ekranov, se jaz tudi rada pogledam Netflix ali pa HBO, ampak se hkrati tudi zavedam, kam gremo. Ne? Se tudi pogledam kakšen forum, ne? Pa se sprašujem, kako je to zanimivo, da nam ti algoritmi, da ti algoritmi tako polarizirajo ljudi in vsakmu ustvarjajo novo realnost. Ne vem, mogoče bo literatura to začela bolj zaznavati, nekatera jo že, mislim, da je Blatnikov roman Luknje, je tak zelo apokaliptičen. Ja, seveda je cel kup teh novih knjig, ne, Karantena med štirimi stenami, dr. Dana Podjeda, ki je totalno duhovit zapis nekega norega časa, v katerem smo bili res vsi nori. In to prav na začetku karantene, ko se pravzaprav pri nas, vsaj v številu obolelih in številu žrtev, ni dogajalo nič posebnega, ne, se zato zdaj plačujemo davek. Ampak vseeno si ne morem kaj, da se navprašam, smo res tako sam zavarovani vase, se vsak dan še vedno umre, ne bom zdaj govorila niti o številkah, da ne bom rekla kakšna napačna številka, ampak milijoni umirajo od lakote. Nočemo razmišljati, kaj se dogaja sploh o beguncih. Te novice, tudi jaz bi se najraj, ker imam že sama dosti težav, bi najraj zakopala glavo v pesek, ker to sploh ni več tema. Tako da, kaj se dogaja na Kitajskem s to družbo nadzora, ne? Jaz ne vem, kako bo ta trend prišel v literaturo. Mogoče je treba zdaj pisati, ustvarjati oziroma umetnost, zdaj početi stvari, ker ne vemo še koliko časa jih bomo sploh lahko. Vse, recimo, Rok Zavrtanik pravi, da ni mogel oglaševati njegove biografije o Julijanu Assangeu na družbenih omrežjih, ne? Recimo. Vem, da je Robert Walter je objavil samo en plakat, ene čudovite razstave in je bil za 30 dni zablokiran. In to pomeni za enega takšnega gledališkega ustvarjalca, če si za 30 let zablokiran, ne? Katastrofa. Tako, v bistvu spet nisem odgovorila na vaše vprašanje, kaj čutim. Trenutno se mi zdi, da je prezgodaj, ne, za zarezke čuti. Čeprav Janko Petrovec je napisal pač zelo navdihujočo knjigo, ne? Karantena, Rim, ne. Mislim, da še navdihujoče knjige prihajajo. Konec koncev tudi virus Tadeja Goloba se dotika te tematike. Ampak jaz pričakujem, da seveda bo vse več knjig, ki se bodo ukvarjali s tem, kaj so ljudje doživljali med karantenom, če pač velja, da je poraz duševnih bolezni in tesnobnosti, da ga beležijo tudi že naše strokovne službe, ne, kaj je to šele v svetu, to pomeni, da bomo priča zelo čudnim zgodbam, ne, če jih bomo, ne, zaznali in zapisali ali pa iz nekih osebnih izkušenj. Hkrati bo pa sigurno prisoten eskapizem. Vse vidimo, da se hkrati usporedno s to osebno izpovedno ali literaturo ali umetnostjo, hkrati se pa odvija ta trend biografij, ampak biografij velikih ali pa teh epskih zadev, ne. Tako da ne rabiš veliko. Bomo videli kaj na Netflixu, ker knjige bodo ostale za naju in za tiste, ki naju poslušajo, ne. Razen, če se zgodi čudež in bomo dobili nazaj koncentracijo in čas, da se bomo usedli pred, mislim, ali pa se ulegli na posteljo in z užitkom, ne, se potopili v knjigo. Ne bo tako, kot je bilo, ampak že takrat ni bilo dobro, ne, v bistvu. Takrat ni bilo dobro, ne, da nikoli ni zvedno hrepenima po onih časih, ki so bili prej, to. Tako. A ste morda že uspeli prebrati, torej Lanščkovo zadnjo knjigo, vem, da ste z njim večkrat udelali intervju, torej govorimo o Kurjem pastirju, ko ste ravno omenili biografije? Ja, no, ta tip knjige je pa ravno tako že nekaj let zelo prisoten, gre za to osebno, izpovedno, avtobiografsko, pa malo bolj poglobljeno, ne mislim na, so različne, ne, biografije in avtobiografije, s takšno literaturo, ki ima pa ambicijo, ki ima res literarno ambicijo, kakršna je mogoče Elena Ferrante, ne, ki si je ravno zaradi tega, da je šla lahko globlje, ne, morala izbrati pseudonim in naredila neko najbolj radikalno potezo v tem ekshibicionističnem, narcisističnem času, da je ostala še vedno anonimna, ne, čeprav se mnogi trudijo, da bi razkrili njeno identiteto. Mislim, da je Feri
Ravno zato, ker pravi, da je dopolnil, ne, že 60 let in da je rabil toliko časa, da si je drznil zelo globoko, ne, v svoje otroštvo. In jaz sem pričakovala, da bom našla še eno tako izpovedno literaturo, pa je žal, ne žal, pa ni ta vrsta, kajti on je začel s svojim rojstvom po neki posebni jungovski metodi aktivne imaginacije, neke vrste celo regresije, čeprav razumem, da se je dobesedno vrnil v trenutek svojega rojstva. Prosim? Jungovske. Ja, sem pa jaz rekla. Ne, sam dopolnil. Jung je njegov, ja, in njegova rdeča knjiga. Tako da ta tip romanov mislim, da bo zelo, da se bo kar še nadaljeval ta trend, če temu sploh lahko tako rečemo. No. In to pozdravljam, se je že Henry Miller rekel, da in to pred, 70 leti, kdaj je rekel, da se bodo romani umaknili pač dobrim avtobiografskim knjigam, ker bodo ljudje potrebovali nekaj res resničnega ali pa da se vsaj oprejo na nekaj, kar je iz resnične izkušnje. Kaj pa vi, Vesna Milek, Samo Rugel, založnik vaših ogledal, mi je napisal, lepo, da boste imeli pogovor, Vesni je s to knjigo spet uspelo nekaj posebnega. Ne? A to je rekel, mene nikoli ne pohvali. Dobro, potem pohvalil vas je v dopisovanju z mano. Zdaj ni nadaljeval, kaj je tisto posebno, sama pa tudi nisem potem brskala, v bistvu ritila naprej v tem smislu. Sama si to razlagam, to posebno, kot v bistvu ta najbolj kompliciran del izdajanja že branih kolumn in drugih zapisov, namreč ta brezčasnost, ki je v novinarstvu vendarle tako zelo malo. In to posebno pri vas, se mi zdi, da je prav to, ne? Kako te vaše zgodbe, opisi, utrinki, doživetja so v resnici ostali brezčasni in vam res čestitam za to knjigo, od katere si nisem obetala toliko, kolikor sem od nje dobila. Glede na to, da sem brala vaše kolumne že, mislim, dobro, kar redno, ne? A ste vi zadovoljni s knjigo? Tako zdaj, če gledate pol leta nazaj, ko se je verjetno že tako malo se je ohladil ta prvi, ne vem, zanos ali pa... Jaz sem tako kot Saturn, ki požre svoje otroke oziroma jih potem, ko so zunaj, noče imeti nič opravka z njimi, zato pa imam čist drugačen odnos do pravega svojega lastnega otroka, ne, to moram povedati. Do knjig imam pa tako čuden mačehovski odnos. Torej, mislite nam. In vse zadnje sem dama v zrelih letih, se trudim, da ne bi bila tako mačehovska in mislim, da ta ogledala, ne vem, kaj mi je uspelo, meni je vsakič nerodno, da objavim stvari, ki so bile objavljene že v časopisu, čeprav to so deloma tudi predelane kolumne in sem jih tudi, nisem vse objavila, ampak sem jih zlagala, sem jih nekaj časa urejala, razmišljala o njih, ne. Ampak po drugi strani pa vem, da jaz in mnogi moji kolegi toliko energije, ljubezni, strasti in talenta in obrti vložijo v svoje tekste, da se mi zdi škoda, da ne bi izhajale in reportaže in knjige in intervjuji, ker obstajajo ljudje, ki bi to želeli ne brati samo iz zaslonov ali pa iz recimo časopisa, ampak želijo imeti to mogoče v eni lepi knjigi, vzameš iz police. Jaz sem neštetokrat vzela neke intervjuje, za katere sem se zelo upirala, da bi šli v knjigi. Neštetokrat sem jih vzela iz police in poiskala citat, ki sem ga potrebovala recimo za določen tekst. Ne. Tako da se mi zdi lepo, da recimo, da nekako te teksti, ki so bili v časopisu, izidejo v knjigi, ki jo lahko držiš, odpreš kjerkoli. Ne, na zadnje so tudi veliki pisatelji pisali pod listke. Ne na zadnje, ker smo prej omenili Boštjana Videmška, njegove knjige so prav tako sestavljene iz teh njegovih vrhunskih reportaž, pa naj bo to knjiga o beguncih ali pa zadnja ta Plan B. In zaradi tega nimajo nobene manjše moči, vrednosti in pomena. Ne? Tako da jaz mislim, da se je nekaj hecnega zgodilo s to knjigo prav zato, ker govori... Te kolumnice, ki sem jih pisala za prvo stran dela, so se mi zdele tako neke mimo grede, ampak vedno se pa spomnim, da sem potem vse poskušala iztisniti
da sem poskušala jim dati literarno vrednost. No? In zato mogoče so res nekatere brezčasne. Mnoge tudi niso. Ampak so, vse pa govorijo o teh stvarih, ki jih zdaj ni. O srečanju, o dotiku, o čudnih naključjih, o tem, kako se sprehodiš čez Buenos Aires, čez Ljubljano, čez Bogoto, New York, skratka, ali Brione, če hočete. In se ti zgodi trenutek, zaradi katerega se pač spremeniš. Ne? In tukaj poezija, literatura, gledališče, film, poljubi, dotiki, vse to, česar zdaj nimamo, ne, se mi zdi, da je v te knjigi. Zato jo imam mogoče raje, kot vse druge knjige na nek čuden način. Razen Borisove, ki pa ni moja, ne, Kavaca. Zato sem pa o njej vedno govorila v bistvu s ponosom, ker se mi zdelo, tu pa, o tej pa lahko govorim s ponosom, vse to ni moje, to je pa njegovo. In se mi zdi, da se nam je tako lepo zgodila ta neka alkimija, da sva nekako skupaj ustvarila in zato v tej knjigi lahko rečem, da je knjiga, ki je nekaj spremenila takrat v tem prostoru. Vse od takrat smo pa res začeli pospešeno izdajati avtobiografske in biografske romane. Ne? Ja, tudi za to prelomnico vam moram čestitati. Ampak če ostaneva še malo pri, torej pri dobro jutro, ne? Oziroma pri ogledalih. Ja, dobro jutro. Dobro jutro. Kako pravzaprav zgleda to pri vas na delu? Torej niste samo vi pisali te rubrike, ampak kako ste vi in kolegi to razumeli? Je bila to neka obveznost, ki je zahtevala zelo veliko vaše miselne preokupacije? Ali je bilo to nekaj, kar ste v bistvu morali delati, vsi moramo delati, pa če dalje več in nam nalagajo novo. Če dalje več. Torej, je bilo to nekaj, kar je... Če dalje več na splet, če dalje več, če dalje bolj roke trpijo za pestja. In hkrati, ko so ne vem, kdo je začela malo, mogoče Tanja Jaklič ali pa Romana Dobnikar Šruga, pa potem Peter Kolšek in ko se je začel ogrevati Peter Kolšek, imeli smo neke reference v tujih časopisih, ne, za te drobne impresije ljudi, ki so znali določene stvari pogledati tudi na način recimo temu literarnega novinarstva, ne, in tudi malo bolj osebno izpovednega. In potem so pač določili par oseb, ki naj bi to pisale in seveda smo zavijali z očmi in je bilo treba jutri imaš ti, ali pa danes imaš si pozabila in skozi je bil ta dobro jutro kot ena konilinski kamen, ampak na skrivaj smo pa vsi uživali in če dalje bolj. In vsakeč, ko se mi je kaj lepega zgodilo, sem poskušala to nekako shraniti, ne, da bo prišlo ven takrat, ko bom pač prisiljena to napisati. Tako da, ja, Mimi Podkrižnik je prav tako imela čudovite, sploh še, ona je res Parižanka, ne, in je imela tudi te čudovite impresije, ne, ki so bile meni zelo blizu in je ravno tako izšla, mislim, jih je izdala v knjigi, pred mano pravzaprav, ne, in so šle v zbirki Vida Jutranjice, ne. Tako je. Tako da očitno... Nekaj jaz s temi drobci, ne, s temi impresijami, jaz pričakujem, da jih bo izdal tudi Ali Žerdin, ker njegove imajo pa čisto en drug naboj, ampak so zelo nenavadne, glede na to, kako sicer cenim njegovo pisanje, ne, so pa ta njegova dobrojutra tako nenavadna, da bi jih moral izdati tudi v kakšni ljubki knjižici. Zdaj smo začeli malo o teh naših novinarskih, bom rekla, kolegih, verjetno to... No, to je tako, dokler lepo o njih govorite, je vse v redu, ne, tako da lahko... No. Mi se zelo trudim, da govorim. Glejte, ampak te kratki zapisi, ne, literarno novinarstvo, a je to v bistvu še težavnejše od tega, kar počnete običajno? Dobro, recimo intervju, predstavljam si, kako si pripravljate na intervju, ne vem, dneve, noči, nekaj brskaš, tuhtaš. Ja, jaz si tudi vas predstavljam, kako se pripravljate na intervju. In na veliko mojo žalost moram zadnje čase povedati resnico, da si upam reči, da se vi veliko bolj pripravljate na intervju, da imate mogoče celo več možnosti za to in da ste tudi zverzirali svoj govorni aparat, držo, mislim, s tem se človek tudi malo rodi. Da takrat, ko je intervju, ne, je v bistvu v njem neka že zaključena celota in popolnost. Moji intervjuji v živo, tudi na televiziji, so vedno malo nedokončani, mogoče malo bolj zato nepredvidljivi, malo napačni, malo zmešani, nekaterim pač ta način ni blizu, oziroma jaz se preveč spustim v sogovornika, tako da je to vidno. Vi se tudi, ampak vendarle ohranite ne svoj način govora in to.
Ampak jaz pa, kadar delam za časopis, moram pa vse to, kar se pogovarjam, in ponovadi se pogovarjam zelo dolgo, napisati. In tam pa pride vsakič, po mojem, neko presežno delo. Čeprav se v zadnjem času sprašujemo, ali je to sploh še smiselno, kdo pa sploh bere te dolge intervjuje. Joj, vsi jih beremo. Mislim, ja. Kdo bere te dolge intervjuje? Kdo bi o tem sploh lahko karkoli resnega? Dobro. Tako da najhujši del dela, mislim, najtežji obrtniško, pride takrat, ko je treba to izpisati, ker to nikoli ni samo prepisovanje, naš govorni jezik, pogovorni jezik je tako zelo različen. Tak prepad je od knjižne slovenščine, ki jo je treba spet napisati na način, da začutiš sogovornikov govor, kako se nasmehne, s kakšno energijo to reče, kaj je med vrsticami. Jaz poskušam pa ustvariti v intervjuju to, kar se recimo na vašem intervjuju vidi, ne? Tako nekako bi rekla. Je pa res, da zadnje čase se za intervju, ne, če ga delam za časopis, ne moram več tako natančno pripraviti. Včasih grem čist brez vprašanj. Mislim, pripravljena sem itak že, če delam recimo tretjič z Dragom Jančarjem, ne, nekako imam opus že prebran in grem tudi še enkrat čez kakšne romane, pa vendarle je to drugače, ne, kot da bi vstopila tako, kot sem na začetku, recimo, ko sem šla delati Lojza Kovačiča in sem 14 dni brala samo njegove knjige. To so bili te privilegiji. Ja, ampak Vesna, meni je pri vas všeč ravno to, ne vem, sigurno sama pri sebi to kilometrino pač premagujete na svoj način, ampak ko se vi lotite intervjuja, ne glede na to, je to za televizijo ali pa za Sobotno prilogo, mislim, vi se s takim žarom in navdušenjem lotite tega, kot da je takoj vse videti. Kot da prvič osvajate nek neznan teritorij. Zdaj, ne vem, je to vaša osebnostna lastnost mogoče, ne? Ali pa, ne vem, je tisto novo, kar vedno pride, ne? Dobro, kilometrina nekaj olajša. Ampak, če nimaš res rad tega, kar delaš, potem se tega ne lotevaš tako, kot se tega lotevate vi. Tako ubija. Kilometrina lahko ubije, ne? Ta žar, ne? V resnici. Ja, jaz mislim, da se... To še nikoli ni zgodilo, Vesna. Takič znova zaljubim v sogovornika. Ravno zdaj, ko delam z Ferijem Lajnščkom, in to je pa res ena redka slučajno se je zgodila, da je pač na vaši televiziji izšel, ja, je bil na sporedu film, biografski film z naslovom Feri, Primoža Meška pa Cvetke Bevc, in sva delala že pred enim letom intervju, ki je bil precej poglobljen. No? Mislim, da sva šla skozi vse, od poezije do namesto koga roža cveti, do vseh prevodov, ki so, mislim, da jih ima čez okrog 25-30 prevodov, do te Jungove imaginacije aktivne, ne? In tako naprej. In zdaj je problem, kaj še mi dva lahko? Ne? In je on meni rekel, kaj lahko po enem letu še sploh poveva? Meni se zdi, da lahko, dejva poskusiti, ne. In sva se pogovarjala po telefonu, pa sem jaz to snemala, pa potem sva si malo dopisovala. Tako da jaz sem popolnoma v Feriju Lajnščku trenutno, ne. Kako zanimivo, Vesna, jaz tudi, ker ga snemam v spodnji četrtek. Ja, no, zdaj smo vredno, zdaj vredno pol Slovenije, kaj ti res mi je rekel, da res več ne uspe niti zadihati, da ga vsi hočemo, da je kot neke vrste Jezus, ki hočemo vsi košček njegovega telesa. Ne? Tako kot... To pač s preširno v nagrado pač to pride in temu se je težko izogniti. Ne? Ampak zanima me vseeno, kdaj bo vaš intervju objavljen, ali mi bo v pomoč, ali bo prišel... Ne bo v pomoč, ker ni retrospektiven, ampak je preprosto tak, kakor še nje. Aha, in bo v tej... Kaj imate pa vi 8. februarja, ne? Aha, jaz pa 4. februarja snemam ta intervju. Tako. Ja, ne, kdaj bo objavljen? Objavljen bo pa 7. Torej, v nedeljo smo 7., če se ne motim, no. V nedeljo zvečer bo šel v intervju. No, zanimivo. To vam zavidam, pogovarjati v živo. No, recimo, mi da se tokrat, sva se takrat, ne, tokrat se nisva v živo, nisem šla prek Murje, ne, žal. In je drugače. Pa da, čez eno leto spet, no, dobro, hecam se. Vesna, kako vi izbirate svoje novinarske projekte, torej intervjuje, članke in tako naprej? Koliko vpliva imajo uredniki morda pobude na redakcijskih sestankih ali recimo z veseljem sprejmete neko pobudo ali vam je mogoče malo odveč, če vam kdo sugerira, naredi to, naredi ono? No, mi imamo vsi urednike, se veste, in tudi, če mi je bilo kdaj
odveč, ne. Recimo vem, da mi je Ali Žerdin rekel, ne grem delati potapljača Jureta Dajča in takrat sem imela polno glavo novih in novih, mislim, preveč sem imela spet, ne, in sem si rekla, pa ne morem zdaj iz opere, pa iz psihoanalize, pa zdaj še v potapljača, pa to ni moja tema, tako kot ni bila moja tema Tina Maze, recimo, ali pa, ne vem, Samir Handanović, ki nekaj časa so zelo radi delali, da sem delala s športniki, ker res sem antišportnik in mi je tudi, Boštjan Videmšek takrat veliko pomagal, ker je velik fan in nogometa in smučanja in tako naprej. Skratka, in ta Jure Dajč je bil potem zame kot čudež. Ne? Ko sem se jaz potopila v to zgodbo, in sem tako hvaležna, ne, svojemu uredniku, da me je na nek način prisilil. Zdaj sem povedala samo eno romantično zgodbo. Dosti krat mi gre na živce, dosti krat se zgodi, da kar nekega intervjuja ne moreš dokončati tudi, ne? Ker so prevelika pričakovanja z obeh strani. Ne, nisem, seveda nisem avtonomna. Mi je dosti krat zgodilo. Na televiziji nisem avtonomna. To se vedno dogovorim skupaj z urednikom, ki pač pove, kaj boste imeli vi, kaj bo imel kdo drug, kaj bo imela, ne vem, Miša Mol, kaj bo imela, ne, ali pa imel, ne. Tako da, seveda je to potrebno neko usklajevanje, ne. Ampak načeloma se vsakega zaljubim, to pa priznam. Se pa prisilim, ne. Pa ne bom rekla za nobenega imena. Se ni težko, se vsi ljudje, s katerimi govorimo, so v bistvu zelo znemirljivi, ustvarjalci, ne. Ravno toliko se poglobiš tega od človeka, da ne moraš iti hladno mimo, ne? To je praktično takrat dalje nemogoče. Ne? A ste vi utrujeni po intervjujih, recimo? Ne bi rekla, da sem utrujena, ampak ko ga končam, ne morem misliti na čisto nič drugega. Ko končam intervju, ko je tisti, ne vem, avizo na koncu, takrat ponovadi snemamo napovednike. In ko snemamo tisti napovednik, se mi zgodi, da enega stavka ne moram v celoti povedati brez napake. Vnaprej pripravljenega, premišljenega stavka. Ne gre, ker psihološko končam tisti lok, ki sem si ga zastavila in takrat dalje ne gre več. Čez eno uro, naprimer. Ne? Pa vi? Ja, mislim, kar se tiče teh televizijskih intervjujev, ja, ampak je tak adrenalin in mi ponovadi snemamo dve oddaje hkrati. Jaz točno vem, moji možgani in moje telo je v pripravljenosti, da grem, me samo preoblečijo in grem nazaj, ne, recimo v ring in se spet popolnoma poskušam sfokusirati na čisto novo osebo z drugim načinom govora, z drugo življenjsko zgodbo, tako da To je zanimivo, ampak ponavadi pa po takih pač snemalnih dneh ležim, oziroma ne ležim, ne morem niti vstati za vikend, ne, ker adrenalin, mi nimamo vpliva na adrenalin. Jaz tako doživljam stvari, da grem pač pretirano strastno verjetno v stvar, ne. Ampak... Če adrenalina ni nič, ne, bi človek rekel. To, ker sva že toliko govorili o Boštjanu Videmšku, ne, pa bom še jaz ga enkrat omenila. Mislim, mene je fasciniralo to, ne glede na to, da vsi moramo sem pa tja zaplutali v šport ali v zdravstvo ali v znanost ali kaj takega. Ne. Ampak on se je v bistvu, on je človek, ki se je že v zrelih letih tako zelo pogumno podal na v bistvu zelo novo novinarsko področje. Tako zares, tako do konca je zakopal. V bistvu v znanost, tehnologijo, podnebne spremembe. Za vas si pa ne znam predstavljati, da bi lahko tako zelo prelomili, kot je prelomil Boštjan, recimo iz nekega vojnega dopisništva na področju podnebnih sprememb. Ne znam si predstavljati, da bi v resnici vi kdaj pustili film in literaturo in se od tega poslovili in se lotili nekaj čist drugega. Mislim, kot prvo, sploh seveda to ni potrebno, ampak recimo... Ja, mogoče pa bi bilo potrebno. Ne, se ti zgodijo take prelomnice, ko želiš nekaj novega, ko čutiš, da moraš narediti nek korak naprej, pa mogoče ne moreš več na tem, kar delaš. Vam se to nikoli ni zgodilo? Ja, sem se veliko krat spraševala in že dolgo nazaj, ko sem bila v bistvu še mlada novinarka, zdaj vidim, ne, mi je rekel Ervin Hladnih Milharčič, ma kaj se misliš ti kaj specializirati, ali se boš takole postarala, pa ne, da ne boš ne tač, ne imaš malo ta, malo to, se specializira, ali boš lovec na glave, ali boš se specializirala na to, mi je tako rekel prav. In to me je takrat kar malo pretreslo, čeprav se nisem specializirala, ker sem specializirana za ljudi. Sem pač, takrat sem to rada rekla, da sem neke vrste kanibal, da me res ljudje zanimajo, ustvarjalci me zanimajo. Ampak sem spadajo tudi izjemni zdravniki, kirurgi, psihoanalitiki, filozofi, ne,
Ampak drugače pa, mislim, da so me na ta način tudi gledali na sobotni prilogi, ko sem prišla in da potem nisem dobila niti možnosti, ne, da bi... To ne je hvaležno vprašanje, draga Ksenija, ste me kar malo... Mislim, da eno noč razmišljanja, ker sem že razmišljala, mislim, da je pri mene samo ena pot. Ali bom pustila novinarstvo, pa se posvetila pisanju, s tem, da je to precej drzna trditev v teh časih, ne, in ob tem, kar sva že do zdaj povedali, da obe dve delava, ne, delamo in vsi, ki imamo možnost delati, delamo in smo lahko v vsakem trenutku hvaležni in seveda zdravem poskušamo, kolikor se da, pomagati tistim, ki ostajajo v tem hipu brez službe, brez streha nad glavo, brez, mislim, včasih se mi zdi, s kakšno pravico sploh, kdaj potarnam, ne, ker da ne morem pisati svojih stvari, ampak imam pravico, moja duša želi ustvarjati tudi še nekaj drugega, preden odide z tega planeta, ne. Zdaj sem tako povedala, kot da sem prezvezdani vodaj. Ampak mislim, da se bo morala s tem soočiti, no, ali pa ne bo dobro, ne bo dobro. Tako, zdaj nekje sem prebrala, Vesna, da pišete nov roman, da ste ga govorili. Če Mitja Čander posluša, bom samo rekla, da pač jaz nimam take koncentracije šahista, da se usede in napiše knjigo Slepec, za katero mi je še vedno žal, da ni bila bolj v tem stilu avtobiografske literature, kot je kaže ta njen začetek. No, kako naj še polaskava Mitju Čandru, ker veliko se čaka na ta roman. Nekoliko, da se mogoče za spoznanje vrnem k Ervinu Hladniku, torej Milharčiču Hladniku. No, on je pa pisatelj. Ne, ampak to, kar je zanimivo, vsak novinar, ki ga poznam v Sloveniji, ima zagotovo kak citat, ki ga je Ervin Milharčič Hladnik namenil njegovemu delu in ki ga ne more pozabiti. Zelo mi je zanimivo to, kar ste zdaj rekli, ker seveda imam tudi jaz kakšen podoben citat. Mislim, travme. Na novinarjev, ki jih poznam tudi, ne, noro. In to je seveda lepo, pa tudi malo nadležno, kaj ne? Ampak to so ljubeznijo do dragega Ervina, seveda. Dobro. Zdaj ste pa v meni zbudili nekaj, kar hočem dokončati in sicer mislim, da sem se zdaj prvič, kako je zanimivo, ne, ob tem intervjuju, soočila s tem, da bom morala dokončati pač to, kar sem začela, vsaj ta roman, in da bom zato morala žrtvovati nekaj časa in nekaj časa nenehno pisati. Zdaj, če me slišijo moji uredniki, mogoče bom vzela res 2-3 meseca neplačenega dopusta, ali pa, ne vem, nekaj bo potrebno narediti, no, ker čutim, da sem celo življenje glasnik drugih, prevodnik drugih, ampak zdaj je pa teh drugih že 10 na teden lahko in enostavno, mislim, moj živčni sistem več ne zmore, ker vse pa ljubim. Joj, kakšen pogovor. Vse pa ljubim in preprosto nimam toliko sob več v srcu, kot bi rekel Gabriel Garcia Marquez, da ima njegovo srce toliko sob kot bordel. Enostavno, moje srce nima več toliko sob, zgleda. Ampak, ko ste pa pisali Kalipso, koliko sob ste pa imeli takrat, mislim? To je bila, si predstavljam, ena majhna, drobna sobica. Takrat sem se samo, ne vem, uglasila na neko čudno energijo. Takrat bi temu res lahko rekla kreativna energija. Tista sila, ki te sili, da napišeš prvi roman, čeprav ne veš, kaj pišeš. Jaz sem takrat res pisala po enem čudnem navdihu. Sem ravno tako veliko delala kot zdaj, ampak sem mogoče bila pač mlajša, pa sem si privoščila cele noči biti z računalnikom, zdaj tega ne zmorem več. Ampak tista sila je bila tako močna, ki jo nikoli več nisem začutila. Tako da, glede na to, da sem bila zelo mačevska do tiste knjige, da o njej so tudi zelo nenavadno in grdo pisali, čisto vsi ljudje očitno so jo tudi mnenjski voditelji takratni, ne, medijski vsi prebrali in vsem je šla blazno na živce in jaz sem zasovražila tisto knjigo, zaradi tega, moja mama zaradi tiste knjige potem ni z mano pogovarjala dolgo časa, 14 dni, to je zame dolgo časa, sama, mislim, se zelo dobro razumeva. Skratka, in zdaj po skoraj 30-ih ali kaj, ne, ja,
Dobro, 25-ih, naprimer. A je 25-ih let? Ne. Pa se to je skoraj toliko kot 30, tako da... 30 let? 30, no. A je to možno? No, po 30-ih letih seveda lahko rečem, da je to mogoče res moja najboljša knjiga. Kot roman, ja. No, jaz čakam zdaj vaš drugi roman. Ne, najboljša, najbolj silovita, najbolj nora, najbolj predrzna, ne vem, kaj mi je bilo takrat. Ma kako je lahko taka smrkla pisala tako zrele stvari, kot ste jih vi pisali pri 30? Takrat nišče ni rekel, da so zrele stvari. Takrat so vse literarne kritičarke udarile po meni, da sem posmeh feminizmu. Ta punca bi bila zdaj v času čik literature v tem, ko povzdigujemo žensko, bi bila največja frajerka, ker si drzne pokazati svojo žensko moč, silo in tako naprej. Skratka, ne vem, prišla je mogoče malo prehitro tista knjiga, mogoče tudi... Mogoče jo ne bi smela napisati v obliki dnevnika, ker najhujše je, ker sem jo naknadno oblikovala kot dnevnik. Tista knjiga je bila zelo v bistvu modern roman, malo mogoče v stilu Henryja Millerja, ki me je bil takrat zelo blizu, verjetno je malo vplival njegov duh, ne name. Ampak tako, mi je žal, da takrat nisem se zahvalila za to knjigo, ker je marsikaj spremenila, no, v mojem življenju. Naprimer to, da se od takrat naprej nisem upala zares nič napisati. Grozljiva. Ker sem malo gorela na grmadi. Zato grmado nihče več ne ve, ne, recimo. Veste, kaj bi vam želela? Želela bi vam, da bi se vam nekaj v življenju zgodilo, da bi bili lahko brez pomislekov zelo ponosni na to vašo knjigo. Res vam to zelo iskreno želim. A na Kalipso? Ja, kako... O Kalipso zdaj govoriva. A smo se pogovarjali v različnih knjigah? Mogoče ne. To ime? No, ampak jaz sem jo... Moram priznati po pravici, da sem jo prvič brala minuli vikend, torej nisem jo brala pred 30 leti oziroma pred 25 leti. Če bi jo takrat, bi bili zelo vzvišeni, češ, kaj se pa tale gre? Ne vem, zakaj bi bila. Upam, da nimam v sebi tako zelo veliko tiste, ne vem, neke te ljubljanske dvoličnosti. Jaz mislim, da je treba v bistvu biti neprizanesljiv, ampak treba je povedati, če nekdo nekaj dobro naredi. Sej sistem ne koristimo, če samo, ne vem, torej, blatimo, šimfamo, iščemo probleme v nekih zadevah. Ampak dobro, to je mogoče za en drug intervju, to je bolj klinična psihologija, recimo. Ker imava še recimo 3 minute in ker je to pogovor za knjižnico, torej mestna knjižnica Ljubljana, moja ljuba knjižnica Otona Zupančiča, a lahko samo še obranju 2 vprašanji, ne? Nekoliko ste že prej na to, ste že namignili, ampak kakšno je pri vas razmerje med recimo literaturo in drugim čtivom, ki ga berete za potrebe vašega dela in med tistim, kar berete povsem zase, kjer plavate, se prepustite in veste, da vam mogoče to ne bo prišlo čisto nikoli, čisto nič prav? Jaz mislim, da vse pride prav, tudi recimo doktor romani, ki sem jih požirala kot punčka, ker nisem nič drugega našla pri stari mami ali pa pri sosedi. In Biblija, ki sem jo znala skoraj na pamet kot punčka, čeprav nisem bila krščena. Skratka, vse se nekam usede, zato poskušam jaz svojega otroka zapeljati v knjige, ampak jih je preveč v stanovanju in če jih je preveč, pri meni jih je bilo mogoče premalo in sem jih iskala. Tukaj ga pa zasuvajo knjige in seveda nimajo te privlačnosti. Ne, se zdaj bom pa res hitro odgovorila na to vprašanje. Skratka, jaz sem kompulzivni bralec, nimam predsotkov, imam rada tudi zgodovinske romane, ne, in ne samo Marguerite Jursenar, Hadrijanovi spomini, ampak lahko grem tudi v kaj bolj hitrega in pogrošnega, če je potrebno, če rabim, ko rabim odmik, posežem po knjigi, ne po Netflixu najprej, ne. Ko rabim inspiracijo, posežem po knjigi, ali po filozofiji, ali tudi po Joe Dispenzi v zadnjem času. Me ni sram priznati, kaj ti časi so taki, da rabimo tudi kakšnega Joe Dispenzo. Mislim, sej, to je resen človek, ampak ponavadi me taka literatura ne pomiri, ampak me samo še bolj navda z občutki krivde. Jaz pa nič ne počnem tega, ne meditiram, ne počnem tega in potem jo tudi hitro odložim. Skratka, vznemirjajo me... Ne vem, kaj ne vam rečem. Res, ko me pa nekdo vpraša, karkoli pogledam, karkoli je tukaj, to sem jaz vse prebrala v resnici. Če ne pa vsaj površno, to pa imam. Nimam fotografskega spomina, tako kot
pač Marcel Štefančič, zelo hitro tudi pozabljam, ampak sem pa res bralec, no? Strasten bralec vsega, kar je. Dobro, potem pa samo še v bistvu zadnje podvprašanje, ker ste že omenili sina, se nisem sama vrtala v to, ne? Namreč tudi jaz sem dva otroka, ne? In zdaj zanima me, kako vi živite s tem, da morda bralska lakota vašega otroka ni torej tako močna, kot je vaša ali pa je vse. Boli me to, da boli, res. A ste znašli kakšen recept, recimo? Ne, vidim, da bolj, ko se ukvarja, zelo veliko se pogovarjajo o tem. Jaz mu govorim o knjigah, ki sem jih prebrala in on pravi, da bo bral. Prebral je celo Sebastiana Pregla, ne, v Elvisovi sobi, ki ga je nenavadno potegnila vase in jaz sem mislila, zgodil se je čudež, zdaj pa gremo spet naprej. Pa se ni to nadaljevalo. Skratka, ne vem, časi so drugačni, vseh ne moremo obsojati, ne. Ker jaz sem prebrala kot otrok vso knjižnico, najprej v osnovni šoli, potem v cerkvici in potem je šlo tako naprej. V knjižnico Otona Župančiča ne hodim, mislim v mestno knjižnico in zato zdaj prosim za obvezo, ne hodim, ker me je sram, ker ne vem, kaj se zgodi. Verjetno je to nek čuden vzorec, ampak nazadnje, ko sem bila in sem si nabrala spet kupe knjig, za ta roman, ki ga pišem, Kleopatra. In se je Cicero nekam, med temi grmadami knjig se je nekam izgubil in nisem pač vrnila knjige. Plačala sem zamudnino, torej prosim za dovoljenje, če lahko spet pridem. Zamudnina je pa tako visoka, da jo da ne bom omenila. Skratka, bom poplačala sem vse to grdo vedenje. No, mogoče jih lahko prosiva, če bi napisno ali pa vsaj na e-mail torej napisali, da ste dobrodošli v tej knjižnici, ja, ja. Da naj jo zdaj poslušajo, potem ne dvomim, da bojo to napravili. Draga Vesna Milek, bilo mi je veliko, res veliko, veliko veselje pogovarjati se z vami. Želim si, da bi našli oziroma vzeli, okupirali dovolj vsega tistega časa, ki ga rabite za nov roman in želim vam, da bi bil briljanten in da bi bili zadovoljni s njim, tako kot je treba. Hvala. Ja, hvala vam, ja, to pa, mislim, vse enako vam želim in tudi jaz pričakujem. Pričakujem nekaj, no, ker jaz sumim, da znate vi zelo dobro pisati, tako da hvala tudi vam. Pričakujte, no. Kaj pa bo z tega vam videti? Pričakovanji bo vas zaključil. Srečno. Ja, desna srečno. Srečno.